Trojiško jezero in tik ob njem sprehajalna steza, ki je pred slabim mesecem dobila dodatno ponudbo. Vsako nedeljo lahko tam srečate različne ponudnike street food hrane. Ponujamo najine posebne hotdoge, to je 7 različnih, zdaj že 8 različnih hotdogov z različnimi nadevi, z različnimi dodatki. Mislim, da imamo kar pestro ponudbo, zraven vsega še pa imamo danes štrudel od najine pekarne, plus krajinska z žemljo. Pri nas pa nastajajo 4 pice, naše 4. Ena izmed njih je tudi edina slovenska pica, to je poštržača, edina prava, gor pa so zaseka, čebula pa ocvirki. Imamo še druge pice, ki vam jih ne bom izdal, ker pridite sami provat, pa te sami videli, kakve so. Plus to, da imamo svoje krušne peči. Pri nas imamo hamburgerje in pa mehiški finger food. To so razne sticky fingersi, takitosi, perutničke in tako naprej. Glede na to, da smo v neokrnjeni naravi, kjer verjetno uživate tako ponudniki kot tudi turisti oziroma mimoidoči, pravzaprav kako se vam zdi, da so vas povabili sem? Zelo lepo. Moram reči, da je odziv zelo pozitiven, super vzdušje, enkratne stranke, tako da res vse v superlativih odlično. Na koncu se vedno prileže tudi sladica. Mi ponujamo sladki kürtež, to je kolač izvira v bistvu iz madžarskega dela Romunije. Včasih so pekli samo ob večjih praznikih, zdaj pa se širi že po svetu, ker ljudem je dobro in zanimivo, pač nekaj novega tu v Sloveniji. Gre za dodatno popestritev, ki so jo pred 4 tedni začeli ob Trojiškem jezeru, ter s tem navdušili obiskovalce. Fajn je, da lahko skoristiš, prijetno skoristim. Ne rajiš kuha doma, sprehod, narava, pa še pa se naješ tu. Super. Super, lepo je. Eno takšno nedeljsko druženje. Tako, za otročke je to lepo. Pa sladoled, super je. Po besedah župana so si že dlje časa prizadevali, da bi ta ambient v vodi v neokrnjeni naravi oživeli in mu dodali vsebino. S tem pa privabili tudi tuje turiste. Prav zaradi tega pač planiramo pa iščemo tako raznoliko ponudbo, to je ena stvar, kot drugo pa želimo razvijati tudi ostalo nekako modernizirati ta del tukaj, ga ohraniti zelenega in spoštovati naravo, ki nam je bila predana v to, da jo ohranjamo lepo, čisto in zeleno. In verjamem, da tudi take vsebine bodo omogočile, da bomo lažje in nekako bolj ekonomično vrteli ta sredstva in vlagali v razvoj. Z dogajanjem bodo nadaljevali tudi med poletjem.